Franci, kako potekajo dela? Dela potekajo zelo dobro. Pripravljamo podlago za Jupol primerom. Za Jupol primerom kitamo z nivelin D. Vidim, da imate Jupol sam 230, tudi note. Tudi. In barvamo z sprejem. Silikon pa sprejem. Vidim, da imate dizo 421, torej so razmerno mali kot, velikost dize, torej 21 inčno in pa visok pritisk. To je silno barvanje robov, teda vse skupaj barvanje je dva dni. Torej, če bi delali samo ročno? Ročno bi delali, ne vem, 5 dni sigurno. 5 dni bi delali. In zadeva se je pokazala res zelo, zelo dobro. Pokrivnost je neproblematična. Praktično z dobrim, če je dober delavec na stroju, z enkratnim obrizgom na disca. Struktura barva je res, se lepo razlije, ni fejst pomarančasta in zato je, bom rekel, tudi toliko dobra. Lahko je popravila zadaj, z čopičem se ne vidi, kar je zelo pomembno.